na hajemo se na spetini vrhe, na, v naselju Vrhek. In tukaj je potekala tudi ta italijanska nemška meja. Domačini tukaj v tej vasi so tudi bili udeleženi po tem okupaciji, na kar je eden izmed bolj veščih ljudi oziroma dal zgraditi ta spomenik, pomnik, katerega je naredila bil pobudnik Lojze Štih, tudi član Zveza borcev Krško, oziroma predsednik. Njemu gre zasluga predvsem za to stvar in pa domačini, ki so pripomogli postavitvi tega spomenika in pa krajevna skupnost Tržišče. Ljudje so bili tukaj tudi pod nemško okupacijo in so bili preseljeni in to jim je en spomin, grenak spomin. Vsaka družina, vsaka vas pa imela svojo zgodbo, tako da je težko opisati vse.